ta finančna kriza torej nima samo na gospodarstvo in pa na nekako ekonomski sektor, ampak ima tudi na politiko, ne, na se zadnje, kar močno vpliva, pa ima lahko, ne? Zagotovo ni je krize, ki ne bi imela tudi politične posledice. Fizionomija gospodarstva, fizionomija lastništva, fizionomija odnosov se s tako globoko krizo vedno spreminja in seveda takrat so politične napetosti lahko relativno velike, tako da to prihaja seveda v drugi plan, v prvem planu je reševanje najprej bančnega, finančnega sistema, posledično potem tudi gospodarstvo in seveda potem bo pač prišlo zelo jasno kot prvo politične spremembe. Če se zdaj nasravim, kako globoke so lahko te posledice, ki jih bo lahko, ki jih poprečen človek lahko bo občutil? Recimo? Lahko pride do zelo globokih sprememb, če ne bo hitrega odziva. Mi lahko recimo samo na področju lastništva, ki se lahko popolnoma spremeni v taki situaciji, smo priča, da so recimo slovenska podjetja v rokah tujcev, recimo predvsem Indijcev, Kitajcev in tako naprej, kjer pride do popolnoma druge kulture upravljanja, vodenja podjetij, odnosov med ljudmi, kar lahko povzroči zelo velike spremembe. Če se dotaknemo stabilnosti evra, ne, je ta ogrožena? Zdaj pač dolar se je začel nekoliko dvigovati, evro nekoliko padati. Ne moram priznati, da te spremembe valutnih razmer, predvsem med evrom in dolarjem, so izjemno težko pojasnljive. Sprašujem ekonomiste, sam poskušam razumeti, kaj se točno dogaja in moram priznati, da ne razumem točno gibanja evra in dolarja. Verjetno je čisto enostavno takšna situacija, tako velika negotovost, da so lahko precejšnje spremembe v razmeri, kot vidimo sedaj med dolarjem, evrom in jenom, med dolarjem in evrom, tako da enostavno ta negotovost vpliva na zelo velike skoke deviznih tečajev.